Spekli bomo rogljičke s čokolado in kokosom. Potrebujemo 300 g moke, 100 g sladkorja, polovico vrečke pecilnega praška, polovico vrečke vaniljevega sladkorja, eno jajce in 200 g margarine. V posodo stresemo moko, sladkor, pecilni prašek in vaniljev sladkor. Sestavine žlico dobro premešamo. Dodamo še jajce in margarino ter z roko dobro pregnetemo, da nastane testo. Testo za pol ure postavimo v hladilnik. Nato iz testa oblikujemo rogljičke in jih postavimo na pekač. Pečemo pri 180 stopinjah Celzija okoli 15 minut. Ko so rogljički pečeni, jih pustimo, da se ohladijo. Medtem nad vodno paro stopimo temno čokolado. Konce rogljičkov nato pomočimo v stopljeno temno čokolado in nato še v kokosovo moko.